Živjo, dobrodošli v Pisani kulinariki. Leto je naokrog in mi bomo danes skupaj skuhali, spekli nekaj dobrega, sladkega. Pa si poglejmo. Poznate čokoladne kokosove kocke? Nekateri jim rečejo čupavci, mi doma pa bitlezi. Ampak veste, iz kje v bistvu izhajajo tile čupavci? Iz Avstralije. Tam jim rečejo lamingtons. Pa se kar lotimo priprave biskvita. Kar takoj začnemo segrevati pečico na 180 stopinj Celzija. Nato pa se lotimo biskvita. V eni skledi zmešamo suhe sestavine. Moko, sladkor, sol, pecilni prašek in sodo bikarbono. Premešamo. V drugi pa mokre sestavine. Rastlinski napitek, kokosovo olje, vaniljev ekstrakt ter kis. Nato mokre sestavine počasi vlijemo v suhe in mešamo. Maso vlijemo v speki papirjem obložen pekač. Poravnamo ter pečemo 25 do 30 minut. Ko je biskvit pečen, ga pustimo, da se ohladi. V lončku segrejemo rastlinski napitek ter kokosovo olje. V skledo pa nadrobimo čokolado. Nato mleko in olje prelijemo čez čokolado. Dodamo še rum in pustimo 3 minute. Nato pa z metlico premešamo, da dobimo čokoladno maso brez koščkov. Pa se lotimo oblivanja. Biskvit narežemo na manjše palčke ali kocke ter ga namakamo v čokolado. Za konec pa še povaljamo v kokosu. Ej, jaz ne bi nič čakala, ker lahko probam. Res dobro. Pa ful sočen biskvit. Dišečo peko vam želim, pa vesele praznike. Lepo se imejte. Ajdi!